разключваме. Включвам ЦСД. Ми 42568729. Поздравljeni! Poklicali ste Center za socialno delo Gorinska, enota Kran. Za informacije o otroškem dodatku, subvenciji vrtca, štipendiji, denarni pomoči ali varstvenem dodatku, pritisnite 1. Eno sem pritisnil. Številka je trenutno zasedena. Ja. Prosimo, pokličite kasneje. A tako imate je pa? Dobre, pa pa zdaj še enkrat kličem. Tam pritisnem tlele. O, vidimo, koliko časa mi bojo pustili. Čaki malo. Kako to kličemo? Tle. Pokliči. No, drugi poskus. Porabili smo že minuto. Ja. Tole organi delujejo. Počas pa zandohtjo. Pozdravljeni. Poklicali ste Center za socialno delo Gorinska. No, sem tako ena pritisnil. Številka je trenutno zasedena. Prosimo, pokličite kasneje. No, bomo poklicali kasneje, a ne? Evo, še enkrat kličemo. Tretjič. Pozdravljeni. Poklicali ste Center za socialno delo Gorinska, enota Kran. Super. Za informacije o otroškem dodatku. Ena. Številka je trenutno zasedena. Spet. Prosimo, pokličite kasneje. Pa moram spet kasneje poklicati. Ne, no, pust. Pust. 20-krat bom klical. Mislim, to da bo zabeležen. Ej, imam čas, jaz sem v penzion. Pozdravljeni. Poklicali ste Center za socialno delo Gorinska, enota Kran. Super. Za informacijo ena. Zdaj pa je, poglej. Dve minute sem rabil, pa 17 sekund. CSD Kran je 51 svetovalcev. Center za socialno delo Kran, prosim. Ja, dober dan, Edidi Kozik na tej strani. Sem dobil Andrejo Valant, pomočnica direktorja. Ne, pardon, tle ste na sprejemni službi. Aha. Vam lahko pogledava za njeno številko? Ne, a me lahko kar zvežete z mojo svetovalko Andrejo Dežman? Ne moram, nimam te opcije. Kako da ne? Ne. O, škoda, posle pa zelo omejeni. Joj, koga pa, kako vam pa lahko vidi številko, da zdaj od ene ali pa od druge, da preveram, no? A se pravi, moram še enkrat klicati? Ja, ampak njeno številko, zdaj Andreja Dežman, ja, vidim, sam še najdem njeno številko. Ja, dajte mi številko. Od Dežmana, ne? Od Andreje Dežmana, ona je moja svetovalka osebna. Tako, sam zdaj ne gledam te telefonske številke. A je bil dober kosil? Sem čakal, da te pojedel. A ja, vi ste bili? Ja. Okej, ja. Sam trenutek, da preveram. Sam trenutek. Gospa, vi ste v sprejemni pisarni na CSD Kran. Loterija, Slovenija je to. Zdravo.
spasmo, mi še na liniji. Pardon, sam trenutek bom še enkrat probala jo najdeti, a prav. Ja. Boga, nima tudi številke, ne. Gospa, mečkam, probajte pohteti, ker sem lačen. Ja, bom takoj, res. Kje je ta mala, ne? Ta mala? Evo, takoj bomo... Vidiš, imam sam trenutek. Kaj je parapke, lahko preveram? Oh, ne bi vas tem obremeneval, jaz bi kar z njo govoril. Aha, mam. Pardon, evo, imate kaj za zapisati? Ja, zdaj sem nekaj si pripravil. Kar povejte. 04? Ja. 2568? Koliko ste rekla? 04, 2568. 2568, ja. 742. 742. Tako. Ja, hvala lepa. Kako vam je ime, da vam rožce pošlem? No. Hvala, Urša. Ja, hvala, Urša. Lep vikend. Enako. Vikend se pride, ampak hvala. Nasvidenje. Z Bogom. Čak, zdaj pa takoj, no? Da mi štec. Snemaj naprej. Sam pokličeva za 04 2568 742. Dva, pet, šest, osem, sedem, dva, nič, sedem, štiri, dva, Andreja Dežman. Kličem. 7 minut 33, že rešujemo situacijo. Lačen sem. Še enkrat poskusim. V angleščini tudi. Čakamo jo v arabščini tudi. Ni v arabščini pa nimajo. Bela cesta. Bogi imigranti. Še enkrat pokličemo mojo svetovalko. V angleščini imajo tudi. Dovoljna agencija. Andreja, daj se oglasi, sem lačen. Številka trenutno ni dosegljiva. Ja, Andreja, no, čakaj, jaz sem lačen. Jaz ne morem tako. Še enkrat, tretjič. Tretji gre rado. Ja. Togen. Številka ni dosegljiva. Prosimo, poskusite. Evo, četrtič gre pa od Radota brat. Četrtič kličemo. Že 9 minut rešujemo mojo socialno stisko. Niso mi nakazali socialne ta mesec. In zdaj mi kršil drugi člen ustave Republike Slovenije, ki govori, da je
po drugem členu Slovenija pravna in socialna država. Zdaj smo v ustavnem prekršku zoper Gidi Kozjek. Zdaj malo rešujemo situacijo. Ojo, v četrto gre odrado ta brat. Če vas teče. Številka trenutno ni dosegljiva. Prosimo. Evo, 10 minut smo že porabili. Jaz sem še kar lačen. Ura je 2:30, oni so bili na kosilu, jaz še nisem bil. En krajec kruha sem pojedel. Zdaj razmišljam, da bi šel na Hrvaško, pa sem se črno namazil, pa se čez ograjo splezil, pa rekel, da sem iz Afganistana. Pa za azil zaprosim, je bela cesta, da bi dobil ne 700 evrov. Je že biznis. Prav, zdaj bomo še enkrat poskusili petič. Zdaj mi je pa že po želodcu kruh. Andreja, Andreja, ovako to je huda stvar, veš? Pisarna je velika 3x5 metrov. Številka trenutno ni dosegljiva. 3x5 metrov, 6. poskus zdajle. In noter je pač ena oseba na pogovoru, ali pa ni nobene in pol ima sam računalnik in telefon. No, zdaj pa zasedena kar naenkrat. Zdaj bomo 7. poskusili. Minut že poskušam prodreti v CSD Kran. Zaposlenih je 51. To te vedel. 51 zaposlenih, jaz pa že 12 minut pa pol. Rešujem svojo socialno stisko. No, zdaj pa spet zvoni. Slovenija. Nepravna in nesocialna država v praksi, na papirju. Po papirju se zdrži, tudi drek. Številka trenutno ni dosegljiva. Ti, meni se zdi, da pa je, veš. Kasneje. Ampak bom zdaj še 7. poskusil. Evo, 7. 13 minut že. Ne morem dobiti uradne osebe z javnimi pooblastili, ki odločajo o moji usodi, plačana za to, z delovskim denarjem. Tako da jaz imam doma nepar zlatih medalj, sicer za veleslalom, ampak gospa Andreja Dežman vsekakor bo eno dobila. Evo, telefonija. Številka trenutno ni dosegljiva. Prosimo. Zdaj pa tako, ne? Zdaj gremo pa nazaj. Nazaj do tele sprejemne pisarne, a ne? Pozdravljeni. Poklicali ste center za socialno delo Gorenjska, boš, enota boš. Hran. No, da vidimo. Številka ena sem dal, ne? Zdaj se bo gosil. Številka je trenutno zasedena. Aha, tle se tudi zasedena. Mater, koliko imajo dela, to ne moš verjeti. Jaz mislim, da so sam še roboti na delovnih mestih. Zvočim še enkrat. No, zdaj to že traja 15 minut. Pozdravljeni. Ja, pozdravljeni. Poklicali ste center za socialno delo Gorenjska. Ena. Evo. Pa spet bojo zasedeni. Številka je trenutno zasedena. A ti vidiš? Prosimo, poklič. Koga čem zdaj poklicati? Še enkrat bom poklical. Pol bojo pa dobil javni opomin, ne?
Jaz mislim, da bodo vsi dobili povišice, če se dokonali. Pozdravljeni. Poklicali ste Center za socialno delo Gorenjska, enota Kran. Za informacije o otroškem dodatku, subvenciji v... Eno smo pritisnili, zaživemo ta postopek. Številka je trenutno zasedena. No, zdaj pa... Prosimo, pokličite kasneje. 15 minut. Pa 25 sekund. So rabili. Evo, dosta smo. Zdajte dobro ta porcija na internetu.